Ok, zdaj pa ena stvar, igramo se, koga bi rajš. Koga bi rajš. Pa greva. Imamo mesec Jelinčič. Je odvisno zakaj? Rečemo mesec v tem primeru. Mesec, odpade Jelinčič. Greva naprej. Dobovšek ali? Bom zbrala zdaj Bojana, ker je pač Bojana. V tem trenutku moj kolega v poslanski skupini. Okej, okay. Gremo naprej. Dva Bojana. Absolutno Dobovšek. Dobovšek? Ja. Okej, okay. Gremo zdaj naprej. Marjan. Marjan, odpade ti Dobovšek, dobro. Tonin, dva Kamenčana. Marjan. Marjan. Gremo naprej. Rjavc. Še vedno Marjan. Še vedno Marjan. Čuš? Še vedno Marjan. Še vedno Marjan. Marjan. Dobro. Druge slike nismo najdel. Naj bo tudi zdaj Marjan. Marjan, dobro. Okej. Okay. Židan. Pa ja, mogoče bi pa zdaj zamenjala za Dejana. Okej, okay, Dejan. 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 Tole je torej vaša izbira, ukolikor bi vi volil na volitvah, bi si očitno zbral Dejana. Če tako pravite, ampak še vedno bom ostala zvesta sama sebi in verjamem tudi kar nekaj volivcev. Dobro. Ja, čakaš, da rečem. A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.